Digitalne naprave absolutno nas dajo v eno bolj pasivno vlogo. In to ima, to za sabo nosi več posledic, ki so lahko zelo osebne, torej da manj skrbim zase, manj nekako se posvečam enim zadevam, ki so mi v bistvu pomembne, do enih širših, manj stika z nekim bližnjim okoljem, manj sodelovanja v skupnosti svoje, manj sodelovanja tudi na nekih večjih makropodročjih. Ne. In to je ta narava napravne, da so zelo predobre so v tem, da v bistvu da nas naredijo pasivne v našem dnevu. Ne. Ker karkoli se mi dogaja, karkoli je tam neka stiska, nekaj, kar me malo gnete, nekaj, kar moram narediti, ej, takoj, ko jaz sklopim YouTube, izgine. Ne. Izgine s tem, vse tisto tam izgine. Ampak takoj, ko izklopim YouTube, je tisto nazaj in potem sem tako, o, ne, nočem se s tem ukvarjati, to je malo neprijetno, gremo nazaj v torej eno distrakcijo. Ne. Mi smo v bistvu center pomoči pri prekomerni rabi interneta. Po Sloveniji imamo več lokacij, Kranj, Izola, Celje in pa Ljubljana, kamor lahko pridejo ljudje, ki se znajdejo v enih stiskah glede svoje rabe naprav, lahko temu rečemo. Na projektu v bistvu izvajamo tako preventivo kot kurativo. Preventiva so torej ene delavnice, izobraževanja za starše, za učitelje, za učence, za mlade, stare, torej splošno populacijo, v bistvu kogarkoli ta tema zanima, kdorkoli se mu zdi, da je to znanje lahko zanj koristno. Kurativa je pa potem v bistvu svetovanje. Mi ponujamo torej brezplačno svetovanje za družine, za posameznike, ki se obrnejo na nas, pridejo sem, tukaj dobijo torej enega svetovalca in potem gremo z njimi skozi en proces, kjer poskušamo torej to prekomerno rabo, rizično rabo nasloviti. Nasploh se pa tudi tehnologija vedno bolj inkorporira v naša življenja in posledično vsi postajamo vedno bolj vesti uporabniki, ne, zaslonov. Ni več to nekaj, kar je samo vezano torej na domači TV zaslon, to je nekaj, kar danes nosimo s sabo, kar postaja tudi ključni del našega delovanja v svetu, parkirnino plačujem s tem, položnice plačujem s tem, osebne podatke imam gor, ne. In s tem postaja to torej nekaj, kar uporabljamo na dnevni bazi prekomerno, ne. Pogostokrat. Mi imamo že primere pri nas na logoutu za osebe, ki v bistvu so v odnosih ali z umetno inteligenco nekim pogovornim botom, robotom, ki je vedno dosegljiv, vedno zabaven, vedno me vpraša, kako sem, vedno me podpira, ne, ta perfektna, ena, en perfektni odnos, ne. In pa na ravni tega, da se začnejo oblikovati neke nove oblike odnosov, ki so samo v virtualnem prostoru, ne. Torej, virtualna očala, grem v neki prostor in imam tam v bistvu odnose, partnerstva in tako dalje. Tudi te primeri so že pri nas, ker je v bistvu uporaba VR očal cel čas. Ne. To govorimo tudi med spanjem. Ključni izzivi v digitalni dobi. Nadzorovanje svojega časa na napravah je absolutno izziv za vse generacije. Ne. Torej odrasla oseba, ki ima do konca razvite možgane, ki ni odraščala s tehnologijo, ima danes lahko težave absolutno z prekomerno rabo. Najstarejša oseba, ki je na primer prišla k meni na svetovanje, je bila 73 let. Ne. In so v bistvu njegovi otroci pripeljali osebo. Ne. Torej, naš um postaja zelo fragmentiran tudi v tem več opravilnem stilu. Ne. 10 zavihtkov imamo odprtih, vmes telefon čekiram. Ne. In v bistvu ni več osredotočenosti na eno nalogo. Ne. 20 minut rabijo naši možgani, eno stvar dela, da res pade. No, 20 minut, to je v času nekih teh internetnih. To je ogromno, ne, v času enih ne, teh 3, 4, 5 sekundnih huk posnetkov, ne, je to nepredstavljiva količina časa, je 20 minut, kako se zavarujemo proti temu. Že čisto osnovno je lahko ena čisto simple stvar, da si damo en merilnik časa na naprave, eno aplikacijo, kakorkoli. Zdaj veliko teh
telefonu že ima danes to vgrajeno, samo v sistem neki screen time, na primer. Da sploh vidimo, koliko je tega. Lahko da je manj, kot se nam zdi, ampak pogostokrat je več, kot se nam zdi. To, da ene čist simple navade lahko že veliko tu spremembe naredijo, da nimamo zvečer, da ni zadnja stvar, ki jo primemo zvečer, telefon v postelji, ne? Da si neko spalno rutino naredimo. Tudi en čist praktičen za najbolj pogumne na svet je, da si dajo telefon na črno-belo, zaslon na črno-belo, zelo postane dolgočasen, ko odstranimo to barvito intenziteto stran. Ampak tudi to, da postanemo udobni, to zdaj mogoče malo zveni smešno, ampak da postanemo udobni malo svojo bedo. Ne? Vsi imamo ene stvari, ki so nam malo težke, pa malo nam niso fajn, pa tam nekje so, pa nas malo skos nas malo grizejo. In naprave so točno to, ne? Zelo so dobre v tem, da vse to dajo na utišaj. Pa še vedno je tam in tam raste ta zadeva. In vedno jaz bolj to poskušam utišati, vedno bolj to raste. Da postanemo dobri v tem, da postanemo pogumni v tem, no, da ej, ko pa je to? Ne? Se lahko s tem malo, lahko malo to zagrizem, ali lahko grem na WC sedeti brez telefona. Kaj se pojavi, kaj pride? Pa seveda poudarek na stikih v živo. Gledati osebe v oči, se srečati na kavi, dati telefon stran. Ne? Biti tam z drugimi, vse tehnologije, vse zato smo, vse je potreba še vedno ista. Želimo skupnost, želimo mnenje, želimo potrditev, želimo ljubezen, želimo stik. Ampak preko spleta to zadovoljimo do neke mere. Ne pridemo, pa tisti zadnji del nam pa tu zmanjka, ne? Kar je ta bližina, očesni stik, von osebe. In to zavedanje, da tudi ta del moramo pokriti, ne? Da ni to dovolj, da ni to dovolj.